Malcoj ste v navihani družbi z Jurgenom in Sigmundom. Na radiju Navihanc. Evo ga, tole je spet teden okoli in oddaja dobri v navihani družbi z Jurgenom in Sigmundom. Jurgen, lep pozdrav, Sigmund, kako si, kaj? Čuj, z avtom pa ti. Tudi z avtom sem, tudi, dobar, ne, ja se prpjalo. Ja, takole, evo, vdaja smo spet začeli, spet bo ena taka fajna vdaja, imeli bomo zelo zanimivega gosta, ko ga še ne bomo zdaj lih izdala, je pa eden, lahko pa povema, da je povema, vaški, ja, godec. Vaški. Najboljši vaški godec, v bistvu, najboljši. Iz kod? Iz Šentlaranca, vaški godec iz Šentlaranca, evo, da bo teh malo zvedel, kjer je to. Se pravi, tudi gosta bomo imeli, malo bomo vrijeme pogledali, dojnes, če ste tolo vdajo, kako treba bo, je, ne, zna le biti kar. Tako, če bo treba kak pluk pripraviti ali pa kaj tajega. Ko še bomo dojnes kaj govorila? Ja, se vidi, da bo tudi treba povedati, kak str rek, a ne? Tako. Kak str rek, kak pa kaj pa tu, vsem unke. Pa tudi kak citate neznane skladbice bo dojnes prišel na vrsto. Ja, neč, jaz sem... Vaški godec je tudi obljubil, da bo kako zaigral. Aha, tudi, tudi, ja, kako zaigral, kako zapel. Tudi, Jezus, bo danes lušen tele v studiju. Juhu! Veselo! Ja, takole. Globoko! Da sem si pa je zaželil eno tako lušno skladbico, eno od Miškota Mateja Kovača. Kovač, Mate Kovač. Svi pjevajo, ja, več ne čujem. Dejmo sploh tetalo. Ne čujem. Sad kad živim u tuđini, moje srce samo vene, pa mi dođe da te pitam, da li sliči bal na mene. Svi pjevaju, ja ne čujem, nikome se ne raduje, samo tebe očekuje. Svi pjevaju, ja ne čujem, nikome se ne raduje, samo tebe očekuje. Da griješnik ja sam bio, sad mi sude uspomene, oprosti mi, odgovori, da li sliči bar na mene. Ja ne čujem,
nocoj ste v navihani družbi z Jurgenom in Sigmundom. Na radiju Navihanci. Pjevaju, ja ne čujem. Niko ne se ne raduje, nema mene gde kuje. To je to, evo, ja, boljš si ko Miško Matek Kovač. No, mislim, ne bodimo žaljivi, ne. Ampak sem se pa potrudil. No, vidiš, si tudi sem ti hotel povedati. Sigmund, veš, tak je, Jurgen se vedno trudi. Trudi. Vedno. Lepo. Ja, neče, evo, zdaj pa tudi Jurgen in... Sigmund, nisma več sama. Pridružil se nama je en tak fajn, bi rekel, tudi vaški gudec. Najboljši. Iz Šentlaranca. Konrad Asfaltinovič, sem prav rekel. Ja, mojster, dober spovedo, glih tako je, ja. Veš, jaz sem zelo poščaščen, da ste me povabili v vašo vdajo. Pa sem rekel, bom danes tudi eno kako je zaigral tako, da bo gledalcem pa poslušalcem všeč. Ja, res, kako je lepo. Lepo. Moramo povedati, naš tetle Konrad Asfaltinovič je prinesel sabo tudi tri pivičke in tudi tetle pivičke, dejmo, no. Tri, štiri, zdaj. Evo, vidite, vsak svojega smo, ne ste lahko čuli, čik, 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 ne, tri, či, tri. Zdaj pil bomo malo kasnej, ker dalje moramo malo povedati. Konrad, daj mi malo povej, kako si kaj imaš, kako si se kaj furil, kak avto imaš, da si pršil te tele hribe tule gor v Brce? Ja, takole je, lejte. Vejte, duans sem bil malo zunc, malo sneg, pa to sem malo kedo, jelte. Pa se pripjele tamle en cego z enem polomenem pečipokijem, ne? Jele. Ja. Pa kurba, stup ven, a ja, to pa ne bi ne smel jo kleti, ja, dober. Ne, majčka ne treba ahtet, sam lahko se tu ni taka grda beseda. Ni nacionalno. V glavnem, no se prpjele s tistim polamenem pičipokijem, pa perdaja grduere, ne, v okulare grduere perdaja prav, ne. Pa trokira tam dvoj podvoriš, ne, rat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 
Aha. Da duhne pa hrb. Ja, verjamem, verjamem. No in kaj pa pol, kaj pa pol zrihto? Ja, pa harmonike tudi predajo, ne? Aha, kaj skupi, tudi da se jer bi zdile. Pa sem jaz rekel, pup, ko vidim, kak ti je tale piči poki kontrasejka, vidim, da ti ga dure sam nucaš, ne? Tako da bom sam harmonika vzijel, ne? No, tako da smo se pol zmenili, da sem harmonika kupil, pa sem pol se jeno naučil za današnjo vdajo. Lepo. Pametno, pametno, Konrad, res. To pa zelo lepo od vas. Cenima, cenima to. Tetle komad bomo tudi malo kasnej, bomo slišali, kaj to imate, a en komad sam. Ja, je jeden, sam bom združil, tako da bo tak venček nastavno, tak prelep venček, taki starih domoljubskih pesmi, ki jih stari in mladi radi poslušajo, a ne? Zelo lepo. Mislim, jaz res, evo, šestitam, šestitam, Konrad. Ja, evo, tudi roka si divamo. Šestitam, Konrad, se prav, šestitam. Lejte, čuli bomo, celo ne bomo enega komada, ampak bomo slišali venček tih domoljubnih od vaškega goca iz Šentlaranca, Konrada Asfaltinoviča. Asfaltinovič, danes, če se ne moti, imaš tudi Božič. Ja, tak je. No, imamo Božič danes, ja. Želim ti en tak srečen, srečen... Nov let, nov let imaš. Aha, nov, malo sem, jaz vidite, ne poznam vaših, ne poznam vaših. Tatih navad, ja. Praznikov to. Novo leto, Božič je bil prejšnji teden. Ja. No, želim vam srečen Božič. Ja. A ja, je bil prejšnji teden, no pa nov let. Ja. Kaj pravite, kaj, kako ste se imeli, ste kaj pokali? Ja, naj povem, no, da vsem tu ni všijet, sam naj povem, da smo danes tudi pekli, ne, pa smo kaj spil zram, ne. Kaj ste pekli? Ja, pekli smo pa psa. Zdaj vem, da tu ne bo vsakem všiječ, ne. Smo ga spekli, ne. Je bil en šarplan in svajn rejen, tako da je dost mesa. Ja, Madonca. Je zanimivo, ne. Kaj za hejce, ne, Konrad, ne? Ne poznamo mi tih navad, se pravi, pjesa ste jedli. Pa to se pravi vsako leto to pjesa, ali časih tudi kaj drugega. Ja, vsak let sam imamo tako navada, da vsak let drugo pasmo vzamemo, ne. Je lepo, lepo. Si ga že prej nagledate, pa bolj. Pa to seveda, to posebej se redi, ali je to udomačen? Ja, nekaj posebenga, no.
mislim, hranjenje bolj s to domačo hrano, ne včasih tudi kakšna mejš pa podgana mejs pride. Aha. Lepo. Lepo, daj pa jaz bi imel še eno vprašanje za vas, Konrad. Vi ste iz Šentlaranca, ne? Ja, tak, ja. Pa mislim, jaz sem tudi iz Savinske, a ne? A dej, te Jurgen. Ja, ja, sva se že videla. Ja, sam jaz pa bolj tako spomen, ko zlata rebica, vejte, pa jaz hit pozabim. Pa mene zanima, ali ste domačin iz Šentlaranca, mislim, takle po šprahi bi rekel, da niste čist domačin, pa me zanima, odkud ste pač preseljena, ne? Ja, to je kar dolga zgodba, zdaj, če bi tu hvatil vse povedati, bi kar trajal, ki no, sej... je kak mejski je do marca skor, ne? Tak okvirno, no, prosim, če bi tole mislim, da je zanima, seveda naši ja, goste. Ja, vejte, jaz sem drugač mama je iz Hrastnka, ne, ata je iz Srbije, ne, pa smo se pa nek tam na polovič združili tam v Šentleranci, ne. Aha, pa ja, ste pa kar tam ostali. Glih na polovic. Ja, pa sem pa kar tam ostal, kar drgam tako najdu nisem. Dobar, bi rekel, dolga zgodba, ampak zanimiva. Ja, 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 ja. Je zanimiva zelo. Ja, ja, tak je Konrad. Nič, Konrad zdaj si bomo pa eno zasuknali. Imaš kako glasbeno željo, ne vem, povej. Ja, vejte, jaz drgat zelo rad poslušam Ungala Franceta Jodlerja. Ko ima take romantične pesmi lirske, ki ti res sežejo v dušo. Ja, no, evo, bo prosil, bomo režijo, da bo spustil enega Luizeta tjale, ne, da bo eno zaigral. Hvala lepa, pridemo nazaj. Navihan glasbeni gost na radiju Navihanc. Ja, res je Navihan, tale naš glasbeni gost, vaški gudec iz Šentlaranca, Konrad Asfaltinović.
Nič, zdaj le bom našega Konrada prosil, če mečkan počaka tule zram, mi gremo sam mal preveriti, kar je kaj v novice v glasbenem svetu, kaj se kaj dogaja. Jurgen, danes sem čel tudi, vse poznamo, smo že veliko govorili o teh navihanih muzikantih, jaz sem dobil danes eno tako zanimivo, mi je eden povedal, no, da so imeli tudi vaje zabavne, so imeli včeraj, veš. Aha. Ja, aha. In so zelo fajn so špilali, ne vem, če ne bo zdaj navihani muzikanti ratali tudi zabavni band, ne. Band. Ja. Prav tak, zabavni band. No, firmane band bo to. Ja. Kako pa tukaj gre, mislim, kako to, kdo kaj špila? Ja, lej, daj točno, ne vem, bobne, je kar fajn jeden tol, ko bi rekel, se je čul kar davč, ne, tako kot kar sem jaz čul, no. Kitaro je bil mal mem, ja. Sinta je tudi nekaj tam sem pa tja nosil, ampak je kar, ne. Je kar bilo. Basa pa spoh bilo ni, ne, tako da ne vem, ali basist zaspal, ne vem, ko je bilo, no. Umel. V glavnim so pa, kakor sem čutek, na prvo, ono, sem na čul, prvo da so bi fajn rekel, da je bilo špile. Tako. No, mislim, da še zna s fantov in dekleta nekaj biti. Tako. Firma ne band. Mislim, ne? Da še zna nekaj biti. Neč gremo malo naprej pogledati. Objavljen je razpis za festival Slovenska polka in valček. Jaz upam, da se bo čim več ansambl pridružil. Tudi naviha ne bi prosil, če letos grejo na kak festival. Konrad, si bil mogoče na kakim festivalu? Veste, ko ste vaški gudec, mogoče včasih, kakim 75 letim, ste bili mogoče tam. Poje, pa kaj ja, podobnega. V Andražu, mogoče. Ja, vejte, tak je, jaz sem drugač bolj zaprta oseba, ne, ne iz nehodn glih, jaz nekaj ven, takole, ne. Sam imamo pa mi običaj, temle v Šentleranci, imamo vsak mesec ali pa vsake dva meseca takle festival, sam ne muske, ampak pjeso. Ja, tako. Ja, se pravi, to je kako tekmovanje, mogoče. Ja, kaj, že izbirate pol, ali kva? Ja, takle mi izbiramo pjesek, ker je bomo pjekel pol za nov let, ne. Pa tudi izbiramo jenga, pa ga fajn pol redimo, da pol zraste v ta pravga tizga, ko ga pol razbriječemo, pa razrežemo, ne. Aha, da tako, a kaj se tiče pa muske, pa niste bil v enim festivalu. Ja, nič kaj tazga, no. Kaj v Kildrik, daj kaj ja, tuk? Tist pa je, tist pa imam, tist pa le moram povedat, imamo tudi en vaški ansambl z rejbežnem, pa z grablem, pa z glavnikem, pa ga pol takole na večerne ure skapsirjamo. To je lepo, to je lepo. Ko pa pijete rad takle kaj ja, pa? Ja, pijemo pa, ja, imamo en tak, vejte, imamo en tak jabček, ki je že kar fej zjelen, ne, je že tak fajn kisel, ne, pravijo, da za fižol ni več ko fižol ven, mislim, da za solato ni več ko fižol ven puskače, ne, je pa za akumulator dober. Imamo tu take sode, imajo obročev do znotri, da sod skup ne potegne. Aha, pa mora biti kaj dober. Ne, tak, jaz upam, da ga boš daj pa nisem ja, malo zaprobat. Ja, je tak, proti kandidi pa kakim kam glivicam je kar prav pride, ja. Se pravi, je uporabna, ne. Mislim, kaj vse ne pogruntajo tatle ljudje iz Šentleranca. Ja. Mislim, res, gospod Asfaltinovič, vsaka čast. Ja, res. Ja, ja, ja. Gremo naprej malo pogledati, če te telenovičke iz glasbenega sveta. Biser imajo novega kitarista, ne bo te vril, fajn pop je, sem ga že spoznal, ampak zelo ne vem, kako mu je ime. Tudi Božič z Majo Odrlap, lahko ste imeli zdaj, Božič. Aha, tule že imajo za drugo leto celo, ne bo te varil. Za 2016, Božič, no tu. V glavnem tetala Maja, no, ni še se z njih odločila, za kjer Božič gre. Ansambl za detek bojo širili za sedbo, ne vem, ko bojo... Vse so trije, se jih je dost. Ja, ne. No, ampak verjetno bojo štiri. Za detek zrm. Za detek. V redu, glasbeni svet smo mal predelali, ste čuli, da imamo kar velik novega. Je velik novega, ampak nič tajega, da bi ne, nekaj impresionirali. Ja, takole, zdaj pa z Jurgenom bi si zaželila še eno tako fajn skladbo. Še glasbe. Bo pa kar žirija zbrala eno tako fajno našo slovinsko.
mišel gor in dol, pa bo mišel gor in dol. Pa po lojtrici gor, pa po lojtrici dol, pa po lojtrici gor, pa po lojtrici dol, pa po lojtrici gor, pa po lojtrici dol, pa po lojtrici gor in dol. Pa po lojtrici gor, pa po lojtrici dol, pa po lojtrici gor, pa po lojtrici dol, pa po lojtrici gor, pa po lojtrici dol, pa po lojtrici gor in dol. Nesel, tu bom lojtru pak odnesel, nesel. To bo bil pak veliki špajs, to bo bil pak veliki špajs. Pa po lojtrici gor, pa po lojtrici dol, pa po lojtrici gor, pa po lojtrici dol, pa po lojtrici gor, pa po lojtrici dol, pa po lojtrici gor. Je topleje tudi po zimi. Radio Navihanc. Navihan glasbeni gost. Na radiju Navihanc. Ja, evo, mi smo nazaj na Žvaški godec iz Šentlaranca. Konrad Asfaltinovič je še vidno z nami, ko bo danes morate počakati z nami Najboljši venček bo zaigral. Najboljši venček šentlaranskih sklad. Tako. Ja nič, zanji smo bila z Jurgenom v Ljubljan. Ja, na Golica TV. Na Golica TV smo šla neki, smo šla tam eno kamero popravljati, imajo ene zelo stare kamere in smo imela zraven Fasenprefer, pa Štromgruber, pa tu, pa malo smo malo, ne, pa tu. In smo tam srečala v Nolo Koje, no, Viškira, no. Puhar Sandro, ja. Sandra Puhar. Maže te namaže, tak da sploh ne viš več. In te razmaže. Da si namazen, ja, ne? Da se pravi, recimo, jaz nimam takle lepo kožo, pa pol tu te namaže, si namazan. Ne imaš kar lepo kožo. No, hvala lepa, Sigmund. Ja. Tudi ti imaš lepo kožo. Hvala, Jurgen. In no, nič, poslušamo, kaj je povedala Sandra Puhar o Radiu Navihanc. Izjava tedna. Smo že not. Smo že not, le. Takle bom rekel, da lahko imam nekaj cajt, bi te vprašal, ne? Ti mene. Ja. Če si že slišala za Radio Navihanc,
En super, noro, dober radio, ne? Ja? Mogoče, če kar rabite, maskerko tam, kaj? Ne, maskerko, ker je to radio, ne? A ja, joj, Sandra, ti tudi nič ne veš. Nisem slišala, sem pa slišala par sekund nazaj, ko je moja sodelavka dajala intervju. In sem jaz tudi z vami, veš? Ja, jaz tako živim za narodno zabavno glasbo, ne? In vas tudi ful podpiram, kak je Ljubica rekla, ful vas podpiram. Evo, ful nas podpira. To je super. Dosti imaš zdaj! Radio Navihanc. Evo ga takole, v navihani družbi z Jurgenom in Sigmundom smo spet z vami. Imamo posebnega gosta, ko smo že danes rekli, res je poseben vaški godec iz Šentlaranca, Konrad Asfaltinovič. Povej mi malo, tetala ptičjo gripo zdaj malo poslušamo o tem, kako se kaj, a je tam v Šentlaranc tudi že kak ptič dol padel, a ga je v kruku ben, ali ko je naredil kaj, je bilo kaj že? Ja, vejte, to je pa tako, ne, jaz res poslušam velik zdaj tele v teteli ptičji grip, ne, sam vejte, pr nam je pa tako, pr nam ptičje gripe ne. Mi imamo kore tak naučene, da imajo glavo, pa klon imajo skus v zemlji. Vejte, to je tako kot ona naša soseda, ki je imela zlat zub, ne. Ja. Ni vedla, ko narediti, recimo, če jo zun, pa da strela tovče, ne. Ja. Pa je rekel zobozdravnik, vejte, če ste najel pa črunkel ukopavate, ne, glavo kar v zemljo, pa strela ne bo baš ožgala, ne. No, pa glih se začne, glih začne treskat, ne. Hiter baba jamo skuple, pa da glavo not, ne. Pa pride mimen ta klipc, ne, pa vid kurba napijeta ženska hlače dol, pa začne natepavat, jel. Bab ni neč jasn, ne. Pa pa prav, strela, strela, tikr, tovce do zuba na ušpršla. Ja, tekle imate ja, tu še, Šentlaranc. Se, tu imate take znajdene ženske, moram reči, to nimaš kaj. Ja, tak da pr nam tiče gripe nej, ne. Več pa jaz ne vem o tem. Aha. Nečkej ne gledaš televizije, pa to se prav... Nečkej ne. Imamo doma bolj take stvari, ko so bolj take fine zagledat, ko pa televizija, ne. Kaj pa bolj, recimo, kaj pa kaj gledaš? Ja, po noč imamo take in drugačne stvari, ki jih doživljamo. Ja, skor ne bi smel povedat, koga, no. Mislim, lahko poveš, lej, tako lepo probi obrniti, ne, ker smo na radiju, ja, ne, probi. Ja, imamo take romantične stvari, ne, v postelj takele, ne, vse vejte, koga, ne. Ringaraja. Ja, ko se gre ta dva ata pa mamo, ne. Aha. Tak. Lepo, lepo, ja. Dost dober. Ja. Ja, nič, dej pa, vidite, nekaj smo se danes, je tale gospod Konrad prinesel z ramen tak poseben rek, ko smo rekli, da ga ne bomo na konc vdaje povedali, ampak ga bomo kar zdele. Jurgen, si ga zapolnil? Ja, tako, zelo dober rek. Poslušmo, no, lepo, kaj je prinesel gospod Konrad. Kdor drugemu jamo koplje, potrebuje kramp, lopato, in Sandro Puhar. Ja, res je. Ja, tak zanimiv rek, tega se treba držati. Je zelo resničen. Je resničen? Neč dele, ko smo pa še tule. A ja, lahko povem, lahko tudi pokličete na telefonsko številko 040809939 in nas malo poprašate in tudi poprašate našega Konrada Asfaltinoviča, kako se kaj ima. Konrad, jaz bi te prosil, če zdaj, ko mi dva malo govorimo, vzameš harmonike v roko, da se malo prevadijo, vidim, da si bolj strži, prišteli. Pa bolj počesni, tako da bo eni dvih uri, da boš fjertik, pa da boš nadadil tistele harmonike. Mi dva bomo pa ta cajt, ker ne si prištimi, mi dva bomo pa tale cajt malo vrijeme pogledala. Jure, evo, lej, malo prebira, kako se imajo kaj vremin, kaj bo kaj, bo kaj snega. Ja, takle bom rekel, vrijeme bo zadovoljivo. Se pravi, bo pretežno oblačno, lahek vetrič, možnost dežja je 5%, vlažnost bo 93%, tudi mogoče bolj, odvisno človeka, ne, mrzduje bolj fajhten,
pa pol pride tudi človek, ko je mečken bolj sušen že, ja. Pa pol pač more... Spije, pa je spet najbolj fajten. Se pravi, more tudi vlago more priditi, pa je pol tudi malo bolj fajten. Se pravi, tudi to za naprej kaže, se pravi, na naše kraje priteka bolj vlažen, Aha, vlažen zrak. Se pravi, tudi bolj moker, se pravi, nekje potem po 18. je bolj vlažen, ne? Aha, aha. To je to. Se pravi, in tudi zna biti sneg, če bo dost mrzli, ne? Aha, če bo dost mrzli, zna biti sneg. Ja, lepo, lepo, lejte, tudi sankal se bomo mal. Fanti šmrat pri sanka se šit za ovinka. Ovinka. Ja, bi rekel, evo, naš Konrad je še vidno z nami, zdaj počas je že na pol poti, da si bo nadel harmonko, se pravi, imamo še en mal cajta. Moramo povijati, tudi imamo tudi naš e-mail, Radio Navihanc ima tudi e-mail, na kjer ga lahko pišete kakšen rek slovenski strl, da ga bomo prebrali v oddaji, se pravi radio.navihanc@gmail.com. Com, lahko po, malo napišete kak rek, kot sem dejal. Mi ga bomo z veselom prebrali, naj bo pa čim bolj tak zanimiv, smešen in tako naprej. Ja nič, Konrad, daj pa si že pripravljen, daj pa povej, kak, a, si že ugret, harmonika ugreta. Ja no, takle ne rečem, dober, da imam sabo lovskega psa, da mi je tepke najdu, ker skor nisem najdu harmonika, ne. Aha. Zdaj ste mi jih pa že dal gor, pa po čas, kaj zašpelo, ne. Se pravi, imaš tudi svojega psa. Ja, imam tudi svojega psa. Pride tega tuk... še nismo spekli, ba bomo ga ba drug let. Dobar je. Majš rota še mu falipo pa bo. Bo bagudn. Ja nič, evo, zdaj pa bomo slišali tale venček šentlaranskih. A je tole premierno, ali ste že ga že kdaj v kakvi ja, v javnosti? Ja, smo ženo, mislil sem, da bi dojen stamle imam jen komad, krek v temni noči, pa ga ne bom... ker je boma bolj kratek besedil, pa bom nekaj druga, no. Aha. Nekaj druzga je že star komad, no, sam je pa tak liričen res, pa res tak za uho, ne. Aha. Dobro, poslušmo. Mi lahko, naš... kaj, lahko tudi kaj pomagamo, če kaj znamo? Tudi lahko, ja, mi bo prav pršil, ker jaz nimam glih neki glasa, ne, sej, na glas je, sam ni glih lepov, ne. Dobro, bova probala malo zram. Vaški godec, samo za vas, Konrad Asfaltinovič, dejmo! No, pa gremo. Hop! Sem že falel. Vejte, moram malo denot pridem. No, zdaj sem ugrejt, zdaj pa gremo počas, ne? Pištandovci! Mi smo barambe, po naši žilah tečeš noc. Srce zauriska, srce zapiska, gostilne v kipu polne so. Udar za udarcem, po kopcu pada, po vrzu večer dič merlok. Ko policija mi vrat zavija, jaz kličem mamo na pomoč. Nobena dečva mene mara, ne gre v kura, cela para je spa, bi se pokausal. Kondomi, vložki, sole, stroški, jola, gumi, jezaluli, je spa, porivam brez. Tele bajski smo, veselo skačemo lahkih nog, na okrog. Tinky, binky, po, lejli, dipsi smo prava družčina je to. Čreva na plot, joške ven pa tiča not, šlapcu krvi, traktor, prvi krigl, glavo, nošu kravo, bom zbudim se na urgenc, ko pa poljče si slovenc. Moram reči, zelo lep venček,
Jürgen in Sigmund sma navdušena. Kaj tajega še nisem videl. Jaz še kaj tajega nisem videl, niti ču. Čupa še če si ga videl, recimo, kaj se je užvil v tot sam venček, recimo, res, no. Res, zlil se je s harmonko. Tudi zlil se bo zdaj tamle v kut. Kar počas, Konrad, imamo spet 10 minut cajta, da da harmonko dol. Kar počas. Moramo povijati, da ima tudi svojega psa zdram lovskega tamle v kutu. Vse je zelo pridn, je zelo pridn. Ne, sem delal harmonko, moj je hotel pa malo šausn, ne? Šausn. Ja, sej, če bi bil tako je rekel, ko mora biti rejen, pa bi jo zihar šausno. Ja, tako. Nič, zdaj pa nič, mi dva si bomo tudi dele zaželila spet eno tako fajno glasbo. Bo pa dele naš Jure povedal. Eno čidno, lepo. Citat je na vrsti, pesem. Citat. Eno lepo pesem. Citat, Jure. Aha, moram Jurgen. Že citat povedati. Bom tudi kar povedal citat. No, evo, mikrofon je tvoj. Takole. Dol za maške. Hiter dol za maške. Danes vrže na koline, če ne more Saške. Dol za maške. Hiter dol za maške. Čuki bojo zaigral. Eno po domače. Mi pa krigle v luft metal. Doma bo spet kraval. Ja, tole pa je tak zanimiv citat, zelo tustven. Ne bom uganil, katir je, ampak bomo pa slišali žirija, ima pripravljenega, poslušmo. Nej bo sonce, aj solije, vse zlagoče ne priznal, da me ne rada že jaz vije. In ko mene z družbo že jaz vije, se nam kelarca nobena več ne skrije. Prvo rundo in še drugo, dokler nismo skor za utrugo. Ko se pije, ne se pije, in boh ne dej, da kej se mi polije. Vsaka kaplica je božji dar. Se vedno vračamo nazaj, tu za šankom je naš raj. Ja, gostilna je naš raj. Dol za maške, hiter dol za maške. Danas vrže na kolena, če ne more Saške. Čuki bojo zaigral, eno po domače. Mi pa krigle v luft metal, doma pa zmed kraval. Se vlije, vse zlagoče ne priznal, da me ne rada že jaz vije. In ko mene z družbo že jaz vije, gajba tri ali štir, vse se spije. Šesta runda do devete, popa že pokažem pete, me kolega dober skrije, da mi moja vrata ne zavije. Hudiča se bojim, težko priznam. Se vedno vračamo nazaj, tu za šankom je naš raj. Ja, gostilna je naš raj. Dol za maške, hiter dol za maške. Danas vrže na kolena, če ne more Saške. Čuki bojo zaigral, eno po domače. Mi pa krigle v luft metal, doma pa svet kraval. Mi pa krigle v luft metal, doma pa spet kraval. Mi pa krigle v luft metal, doma pa spet kraval. Navihan glasbeni gost na radiju Navihanc. A smo že v etru? Ja, gospod Asfaltinovič,
Takle bom rekel, zelo ste nas navdušili, tle. Jaz in Sigmund smo zelo navdušena nad vašim igranjem. In mogoče bi še kako rekli, pa bi vas vprašal, če bi mogoče še bil pripravljen eno zaigrat, ne? To je najina velika želja ja. In tudi želja naših poslušalcev, ko mislim, da so že pri prejšnjem štiklcu bili zelo navdušeni ja. nad vašo toto ljudsko, ne? Ja, vejte, sem tuk slabe vele, mi je zelo pes, me jih pregrizno. Sam sem ga zlepo tuk, da še za en komad bo. No, sem se že ustrašil. Tudi sem jezen, tale pes bo šel prej kot drug, lejši. Prej bo šel. No, mislim. Ne, sej. Sej, verjeten, vidim, da imate, gledam tudi, da imate psa, skor tudi ljubitelj živali, ne, po eni strani. Ja, sem res velik ljubitelj živali in psa. Fan psov, ne, fan. Ja, tak ja. Lepo. Vedem, sem tukaj slabe vole. Ne, Jukat, vse bomo, lejte, bomo naslednji vdaji bomo zbirali za vas, bomo dali eno tako akcijo za Konradov meh. Akcija, zbirajmo za A maške. A mi potem še pol za noga psa zbrali, ker drugo vdajo ga nov več. Ja, ja, lej, ne vem, ne obljubim tukaj neč, bomo pa naredili akcijo, zbirajmo za maške, za Konradov meh. Ja. In če bo pa mogoče ostal kje za mašku, pa tu bomo pa videli, kakega psa bomo pol dobili. Vredi? No, za eno tako čivavo že bomen, da bo na dveh nogih, ne? No, ja. Ja, evo, Jürgen in Sigmund smo še vedno z vami. Z nami je pa tudi vaški godec iz Šentlaranca, Konrad Asfaltinovič. Ja, kot smo rekli, danes bo še eno zaigral, midva še pa enkrat povema telefonsko številko 040899939. Lahko pokličete, poprašate našega Konrada za kakšno mnenje ali kakšno vprašanje glede glasbe. Vidimo, da je zelo nadarjen, multiinstrumentalist, igra tudi sitnozator. In ko sem videl, tudi neki bas kitaro igra, tist veliki, kontrabajs. Kontrabajs tudi, pa ko ima toliko strun, no. Harfo. Ja, točno, je tudi specialist na harfi bil včasih, zdaj mislim, da je že malo pozabil. Povejte malo, multiinstrumentalist. Ja, takole je, vejte, s harfo je bilo takole, ne. Jaz sem ta prvi doma začel na glavnik, ne? Pa sem pa rekel, veš, da sem gledal, je harfa kar podobna, pa sem pa na harfo prešel to, ne? Tak da kako takolo, že kar zaigram, ne? Vete, kako tako, ko so bokl dnje ob gnar pršli. Ta je zelo lepa. Ta je zelo lepa, ja. Ja, kaj bi bili pripravljeni, bi še eno zaigrati, zelo... Ja, sam ne bom tu, ker sem harfo doma pozabil, tak da bom na tole harmonko, vejte, harmonke so tu dve, ne? So je frajtonerca pa klavirka, ne? Sam pri nas pa pravimo, ena je na knafije, ena pa na latije. A se prav klavirko tudi igrate? Ja, tudi, ja, sam... No, bolj ne preveč kaj, ne, ker mi je pa pes, ne sem mejh razgrizo, mi je pa cijelo, tako da ne moram net zaigrat. A ta pjes ali prejšnj? Ja, tist je pa ježen te 10 nazaj. Neč grem zdaj jaz. Aha, evo, malo boš gospod Konrad počakal s tole skladbico. Imamo telefonski klic, nej žirija spusti v eter. Kar viže. Čujemo, gospod, halo. Dobar večer. O, boh, dej dježa, kdo je na oni strani? No, tole. Kdo je tam? Halo? Halo, se slišimo. Ja. Malo otišajte svoj radijski sprejemnik. Ja, nimam nič prežgano. Aha, dost dober. Lahko izvim vaše ime? Ja. Kaj? Lahko izvim vaše ime. Kandels, Mihael. A, Mihael, ja, Miha, Sjerbus. Pozdravljen, Mihael. Nisem zdaj videl, kdo je tu. Miha, kako se imaš?
Ti kar v redu. Ja. Zdaj vas malo poslušam, ne. Ja. Tele na ETV imam gliš televizijo žvalo, pa vas gledam direktno dol v studio. Aha. Ja. Ja, lepo, super, lepo, super. Lepo, lepo. Imate kako vprašanje, Miha, za našega gosta Konrada, Konrada iz Šentlaranca? Ja. To je seveda en ljudski godec, zelo, mogoče, če ima tako vprašanje za njega, ne? Ja, lejte, če mi ga date, lepo prosim, ne zvezo, no. Ja, bog dej, strejc Miha, jel? Dober večer, gospod Konrad. Bog dej, kako smo? Kar v redu, kar v redu. Pa kako ste vi? Ja, mečken sem slabe vele, ka mi je pes mejh na harmonku razgrizu. Kva vam še? Pes mi je na harmonku mejh razgrizu. O, mater sto, to je pa rej žalostno. Kako bote pa zdaj špilaj? Še to gnarja nimam, da bi se štrik kupil, da bi se obejsil. Ja, kva pa mu niste dal psi neč jest, da vam je kar meh razgrizo. Polno štalo pod gan pa miš, pa še vse in mi je meh razgrizo. Jo, za sto pa ni dober. Ne, ni. Ja, mater sto, pa nimate vi neč za psa druga ko harmonke, ali kva? Ja, harmonke, to je moje življenje, vejte. Jaz dam tu se na harmonko. Jaz neč ja, toga sam, ne vidim. Gospod Konrad. Halo? Ja, sem tukaj še, ja. Ja, kako ti pa bi zdaj špilal? Da bih še kako zaigral. Ja, kako bote, če se vam je pes harmonke raztrgal, meh. Ja. Sej drgač, neki sem zlimo, tak špila že sam mal mem peha, sem se že kar mal na hlado. Mam že mal vročine, tam me ja, ne 370. Zdaj pa ne bo več teh fajn špila la harmonka, bo treba pa novo dobit. Ja, vejte, bo treba pa kako telico ven štale dat, ali pa tri. Ja, a pa imate kjero telico? Ja, mam, tudi mam telico, sam ni na štir noge na dve, in pa je mam kar v štal na kjetn. Aha. Tak, da bi jo kjele, če bi jo cjelel, kur mham sperdal, bi še neki dobu zan. Sam ma ja, že to bi bila pa fajna ložba, to bi bila pa fajna ložba, bi smo jih harmonko lahko novo kupil. Ja, nisem slišal, vejte koga. Pravim, da je bila to fajna naložba, če bi daj keno to keko pravite, ne? Bih malo si lahko za novo harmonko prislužil. Ja, no, mer bit pa kar, ja, no. Pa če pa bi še šel malo kjele na pa trnco, še nekaj vam bom povedal, gospod Konrad. Še nekaj vam bom povedal. Ja. Pa vejte, ko jih ste tu sam znucan, sam zem buku list v stotih letih, ko da ne bote poštudirali, če bote pol nazaj dobil. Ja, no. Ne vem, nimam besed. Tako da bo še kar, malo bolj bo podmazana. Sam vete, da bo ta pol naprej tako vi mazal, ko se je un tam un bunkri noter. Aha, če bi jo nazaj dobil, veš, pa bi bila bolj namazana tista. Kaj? Ja, super. Miha. Ja. Dej mi reč, bi bil ti kdaj mogoče gost tule v našem radiju na Vihanc? Z veselom. No, evo, se bomo mi to dogovorili, pa bote prišli nekaj tole sem v studiju, se bomo malo pozabavali. A znate kak inštrument? Tis ga pa glih ne znam, zdok imam dve desne roke. Ne, gledajte, vse se da naučiti. Se da? Ja, vse se da. No, dobar je. Tole se vam pa zapolnil, tako da... Ja, lejte. Se bomo mi dva, ko bomo prišla skupi, bomo kako več rekla, no, v redu. No, tako, super. Tako. Miha, hvala lepa za klic, nikoli ne bomo pozabili. Lepo se imejte, pozdravite doma. Vse. Bom. Lep večer žena, želimo. Lep večer še naprej. Ja, hvala lepa. Redu. Lahko noč. Lahko noč. Ja, evo, to je bil Kandolfu Miha, dve desne roke je rekel, da ima, ja, lejte, tudi to mora biti, ne? Tako je, ja. Mislim, dost dober, dost slabi je, če imaš dve leve roke. Ja, to je pa res. Razen, če si levičar. Ja.
Ne? Bolje pa kaj boljš. Ampak stale, tale zdaj, Miha... Zdaj, prosil, prele smo prekinili naša Konrada, ni mogel zašpilati. Pa bo zdaj le zaigral tisto, ko smo si ja, jaz in Jurgen zelo zaželjela. Jaz že komi čakam. Jaz tudi. Vse vidite, naš Konrad Asfaltinovič, vaški godec iz Šentlaranca, ima veliki repertoar. Širok. Globok. In nimamo tako cajta, da bi lahko vse zaigral. Evo, poslušmo še eno njegovo. In ona je sama hlačke dol dala, njemu je dala, men pa še bo. Bosanc, zakaj ta iš, de si slovenščenis? Na fac se ti pozna, de z juga sej doma. To mi deli Miška Mala, evo, to je bil tak fajn komad. Zelo lepa je bila, tudi ta je bila, bi lahko rekel, čustvena. Čustvena, taka stara, koliko je tudi komad, ki je star, mogoče vidite, ko gospod Konrad. Ja, vejte, tole je bilo pa že ne 30 pjasov nazaj, ko sem tale komad naredil. Lepo, se pravi ne 30 let. Je. Se pravi, kar po pesih se orientirate, gospod Asfaltinovič. Ja, imam tudi pasi, koledar. Za vsak mesec je drug pes. No, lepo, to je to, to je to, vidite, to je tak živalski detektiv, bi lahko rekli tem. Zdaj počas se bomo mogli posloviti, Konrad, imaš kako zadnjo besedo, še mogoče našim poslušalcem, poslušalkam, kak na svet, mogoče kaj. Kak za življenje, ne recimo, ja. Kak, vi ste zelo tak življenjski človek, praktičen. Ja, pa mogoče imate kaj, kak, ne vem. Na svet, za boljše življenje, ne recimo v današnjih težkih časih. Ja, vejte, ko je danes takole nanesel, da mi je pes razgrizel harmonko, sem zelo žalosten, ne. Tako da te prvo bom rekel vsem gledalcem pa poslušalcem, če bojo najdel kakvanc meha od harmonke, kot da mi ga prosim prinesajo tele, no se vejte kam, ne bote še pol komorata povedala, ne. Bi pa še kak pregovor za konc povedal, ne, pol pa bom mrnje spočas jet, ker so tudi pjesi doma lačna, vejte, ne. No, bom še en pregovor povedal, rečmo, tegala bom, ko pa jaz vem, no. Ja, kdor visoko leta, ima lep razgled. Ja, je tudi zelo tak, bi rekel, resničen pregovor. Res je, če visoko letaš, imaš... Davč vidiš, ne, se vide. Ja, ne, tu. 100% ne. Ja, nič, tudi Jurgen in Sigmund se bomo počasi poslovila od našega gosta Konrada Asfaltinoviča, se pravi vaškega godca iz Šentlaranca. Ja, nič, Konrad, hvala lepa, ker ste se oglasili v naš studio. Jaz sem zelo poščaščen, da ste me povabili v tale studio. Res, da je doma par pjesu po cerkal, ko niso je izdobili, sam se je splačal sem predit, res, da. Tako da hvala vsem. No. Res, tudi nama in Sigmundom, lahko rečem, je bilo zelo prijetno v tvoji družbi, ja. Seveda tudi naši poslušalci, verjetno, tudi Mihu, tudi vsem, ne? Ja. Še kdaj je vabljen, če ne prej drugo leto, mogoče ob izidu kakšne CD plošče ali kaj podobnega, kaj mogoče gruntate v tem? Če trujete na kako CD ploščo, ja. Kaseto, mogoče disketo? Ja, tudi sem že nekaj študiral. Sam moram te prvo neki pjeso stran spraviti, ker nimam tuk cajta, da bi kaj posnil. Pa se zelo se upravičujem, ko vam je tamle mikrofon razgrisil v moj capi. Ne, se ni problema, vse smo, kot smo dejali, bomo tudi zbirali za maške, za vaš meh. Ja nič, hvala lepa še enkrat, lepo se imejte, počas se peljte domov, počas poliv, ker po desni so policaji danes, malo snega je padl, tako da... Lepo se imejte, gospod Konrad, hvala lepa še enkrat in naprej godite naprej po Šentlarancu. Po Šentlarancu.
Aha, tako. Pošentlaransko. Ja. Pošentlaransko, tako. Hvala lepa. Hvala. Ja, evo, tudi Jurgen in Sigmund se bomo počas poslovila od tega radija in oddaje v navihani družbi z Jurgenom in Sigmundom. Tako. Jurgen, daj mi še ti malo povej. Tako bom rekel, vsako oddajo se jaz, Jurgen, a ne, zelo težko pa seveda je poslovim, ne. Ne, no, ko bom le, da stavl, še jaz bom začel. Vim, da zmajo ljudi radi, ne, zastup. Snim vse, ne. Ne, lej, kurbani bo vse, no. Sej bomo, lej, bomo, ne vekaj, moj tica, ne vekaj, bom jaz počas zaključil. Ne moram. Bim še jaz za juko. Ne moram. Lejte, lepo se ne. Hvala lepa vsem poslušalcem, hvala lepa Konradu še enkrat, hvala lepa Mihatu, ko je poklical za ta telefonski klic. Hvala lepa naši žiriji tamle na un stran, ko je tako lepo vodila tole odajo, ne, bi rekel, tamle parmešalen mis. Dobar je, Jurgen, no, ne ve, kaj se sma drug tiden spet skup. A ja, drug tiden? Ja, pa dobro, ja, vredno, bomo spet skup in bomo imela. Nič ne obljubimo, kjer ga gosta, nič ne bomo izdala, ampak vam pa to obljubimo, pa. Da bo en tak fajn gost. Dobar, jaz sem kaj boljš. Si kaj boljš. Ne, res me, lej, sam pomislim, ne. Da pa res sem boljš, zato ko bo boljš, lej, ko smo, dej, bomo spet skup, ne, v naslednji vdaji, a veš, ko ja, mislim. Takole, zdaj pa res Jurgen in Sigmund se poslavljava lepo tule iz radija na Vihanc, tako je. Lepo se imejte, vsem želimo srečen nov let. Ja, in lepo se imejte, kot sem že rekel enkrat ali pa dvakrat, srečen nov let vsem skupaj za včeri in za naprej in za drug let. Jurgen. Deši ja, pa ti. Je seveda je normalno, ne, jaz tudi vošim vsem seveda našim južnim bratom, srečnega pa zdravega, ne, pa za te praznike, ko so jih imeli, mi smo jih imeli že dolgo nazaj, se pravi, in seveda naj uživajo vsi in naj poslušajo odajo na radiju na Vihanc, v navihani družbi z Jurgenom in Sigmundom. Lep večer. Nocoj ste v navihani družbi z Jurgenom in Sigmundom. Radio Navihanc.